Spoštovane gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni v naši družbi. Današnja tema bo, mislim, da zelo aktualna. Tiče pa se ormoške bioplinarne, ki je mnogim naredila veliko sivih las. Predvsem smrad nas je mučil dolgo časa in veliko hudega smo pravzaprav preživeli, kar se tiče bioplinarne. Kljub temu, da so začetki tega projekta bili kar obetavni, namreč bioplinarna v Ormožu je bila odprta leta 2011, mislim, da je to bil mesec avgust in takrat smo si dejansko obetali posebnost v Ormožu in tudi na nek način, kar se tiče gospodarstva, da bi nekako napredovalo v naši občini. Obljubili so nekaj zaposlitev, nekaj novih delovnih mest, predvsem pa, da bo bioplinarna namenjena proizvodnji električne energije iz bioloških odpadkov in biomase. Kar pravzaprav ne bi bilo nič narobe, v redu bi bilo, veselili smo se tega, ampak v teku let je iz tega oziroma z bioplinarne nastal velik problem. Danes je z nami Matej Hebar, svetnik v občinskem svetu, ki je tudi eden izmed tistih naravovarstvenikov, okoljevarstvenikov, ki je vložil v raziskavo te bioplinarne in vsega, kar se okrog nje dogaja, veliko truda. Matej, lepo pozdravljen v naši družbi. Hvala, lep pozdrav tudi v mojem imenu. Hvala za vabilo pa priložnost, da se tudi o tem malo pogovorimo. No, me veseli, da si torej tudi vzel čas, ne? Verjamem, da je pri tebi kar napeto služba, vinograd, ne? Kot vemo, ste pri vas Hebarjevi kar vinogradniki, ne? Ja, zraven službe vedno se nekaj najde, konec koncev od lokalne politike, same problematike, o kateri bomo malo več govorili danes, pa kot ste rekli, vinogradništvo, ki pač je nekaj, ki me vedno bolj zanima, nekaj, kar mi pač tudi polni baterije, čeprav je včasih fizično tudi malo bolj zahtevno, ampak konec koncev se mi zdi, da ni nič lepšega kot priti službe, malo zmozgan, vzeti psa v avto, iti v Gorice, izklopiti glavo pa še nekaj narediti, ne. Na koncu pa tudi, da si ponosen na to, kaj si pridelal, ne. Tako. No, tudi potem sodeč lahko rečemo, da imaš zelo rad naravo, ne? In da ti ni ravno vse eno, kaj se dogaja z njo, ne? Ja, absolutno, bi rekel, to je nekaj, kar me je zaznamovalo že, bi rekel, v zgodnjem otroštvu. Dedek, Max Antoličev me je vedno vozil, oziroma vse vnuke nas je vozil skupaj na preže, ker je bil lovec, učil nas je o naravi, o dejansko zavedanju pomena te, tudi skozi ribištvo, čez odraščanje, sem bil ves čas nekako v stiku v naravo, tako da res to mi je ena stvar, ki mi dosti pomeni, pa verjamem, da je se za njo vredno boriti. No, v okolici smo, tako kot sem že povedala uvodoma, zadnje leta kar trpeli, ne? Kar se tiče smradu, morda niti ne toliko, da bi se toliko približevali tej lokaciji bioplinarne, ampak smrad se je kar širil daleč naokrog, ne? In to je pravzaprav tisto, kar nas je najbolj mučilo, ne? Ja, to je dejansko od leta 2021, bi rekel, tam nekje se pač zadeve so se precej spremenile, zdaj ne vem, ali je za to krivo novo vodstvo oziroma odpadki, če so kakšne drugačne vozili, ki jih predtem verjetno niso, ker pač tako ni smrdelo, ne, tako ekstremnega smrada nismo imeli nikoli. Tako da takrat se je nekje vse to, bi rekel, stopnjevalo, potem z različnimi izlivi v okolje, kot sami veste, bilo jih je ogromno, ne. Bi pa opozoril, da tu je ena pač, bi rekel, normativna pravna praznina v Sloveniji, mi nimamo dejansko nekih standardov, kar se tiče smradu. Torej, mi kot država ne poznamo nekih pravil, ki bi točno določala, jasno določala, kaj je prekoračitev obremenjevanja s smradom, in to je tisto, kar se mi zdi, da nam zelo manjka. Kdaj si ti pravzaprav začel opažati te probleme okrog bioplinarne, kajti v bistvu ni smrad bil edino, ne, kar je torej osnaževalo okolje, ne? Ja, za smrad smo vedeli, ko sem rekel, že tam okrog leta 2021, da je bil res vse bolj ekstremen, da je dejansko vse do zahodnega dela Ormoža se to vohalo, da seveda tudi vse druge smeri, ampak če vemo, da pride tako daleč, kako je potem še huje, recimo bilo v Pušencih, mogoče na Hrdeku, konec koncev tudi na Dobrovi, ne, sem slišal, da se je marsikdaj vohalo te zadeve, ne, in ja, to je bil eden izmed prvih stvari, ko smo jih pač opazili, občani so se začeli obračati na nas. Osebno pa sem opazil tudi, mislim, da je bilo jesen leta 2023, da se nekaj dogaja tudi v Pušenskem potoku.
Takrat sem spodaj pod tovarno sladkorja, dejansko pri Jezu, ko pride ta potok ven iz podzemlje, opažal, da se nekaj čudnega dogaja. Ne. Takrat sem recimo, mislim, da je bilo februara ali marca 24, sem prvič naznanil tudi občinski inšpekciji, da pač nekaj ni okej. Takrat se ni našlo razloga, ne, kaj točno je bilo krivo. Kasneje pa smo potem dobili potrditve, da je verjetno za vse to že od takrat bilo krivo obratovanje bioplinarne. No, od bioplinarne do Pušenskega potoka je kar nekaj, ne? Nekaj metrov, ne? Skoraj koliko? Verjetno pol kilometra je, ne? Pol kilometer mislim, da je. Če gledamo, dejansko gre za celotno, bi rekel, sever-jug razdaljo tovarne sladkorja. Tam pač dostopa občani nimamo, ker je vse zagrajeno. Vem, da tam potok gre do čistilne naprave in potem dejansko mislim, da je v zemlji, da gre pod cesto, torej pod južno obvoznico in pride tam na začetku jeza ven. Ne. No, če je to tako daleč teklo, pravzaprav potem si lahko predstavljamo, kakšen problem je bil že od začetka, torej od izhoda po tistem potoku ali Jarek, kaj ne, mimo Šumenjakovih dol, ne? Potoček, ja. Sej, tam smo videli, da konec koncev, koliko mi je znano, tisti iztok se sploh ne bi smel zgoditi, ker oni sploh ne bi smeli imeti nobene povezave direktne v potok, kako je do tega prišlo, mi ni jasno. Tu bi verjetno tudi kakšne dodatne ovadbe morale pasti, ker pač to je nekaj, kar se pač ne more zgoditi, no. Ne bi smelo zgoditi. Če dovoliš, bi si morda sedaj ogledali en filmček oziroma naše posnetke in sicer iz marca leta 2025. Povedano je bilo, pravzaprav si ti opozoril na to, da je bilo 25 takih izlivov, ne, preštetih, zaznanih, ne, lansko leto. Ja, to so podatki občine, ker tudi na občinsko inšpektorico se je ogromno občanov obračalo. Mislim, da tudi občina in občinska inšpektorica, tu jih treba pohvaliti, da so naredili veliko delo. Jana je bila na terenu res ogromno. Vem, da je ogromno časa porabila na tej zadevi, tako da ja. Če je bilo v enem letu 25 takih izliti, vemo, da nekaj ne more biti okej. No, da si bodo naše gledalke in gledalci lažje predstavljali, predlagam, da to pogledamo, ta primer, ki je torej od vseh teh eden grozen dejansko, ne? In predlagam, oziroma mislim, da slike še več povedo kot besede, ne? Tako da si kar poglejmo. Torej, iz marca, konec marca leta 2025. Razen skoraj vsakdanjega smradu, ki že dlje časa v obup spravlja prebivalce mesta Ormož in okoliških vasi, so v sredo v neposredni bližini bioplinarne opazili še obsežno onesnažen državni vodotok Jarek, ki vodi skozi gozd ob domačiji Šumenjakovih, vzdolž proti območju nekdanje tovarne sladkorja. Izvor onesnaženja je bilo neposredno izlivanje odpadnih tekočin iz cevi, ki je preko podaljšane kamnito-betonske podlage speljana v vodotok na zahodni strani objektov bioplinarne. Iz betonskega izpusta je bilo opaziti iztekanje temno-rjave odpadne vode, po videzu in vonju podobne gnojevki. Zaradi suma onesnaženja vodotoka je bila nemudoma ob 11. uri in 45 minut podana prijava na Center za obveščanje 112, ki je aktiviral pristojne interventne službe, gasilsko službo, prostovoljno gasilsko društvo Ormož, policijsko postajo Ormož, koncesionarja VGP Drava ter ribiško družino Ormož. Situacijo pa so si ogledali tudi predstavniki občinske uprave, županom Danijelom Vrbnjakom in direktorico občinske uprave Mileno Debeljak. Nadaljnje iztekanje odpadnih voda so na izvoru preprečili gasilci prostovoljnega gasilskega društva Ormož. Danes ob 11:43 uri smo bili obveščeni, da je prišlo do nekega onesnaženja potoka
na industrijski cesti. Takoj smo izvozili z našim postopkom operativnim, se pravi izvozili smo 4 vozili, 11 gasilci. Ob kraju smo izvedli vse tiste postopke, ki smo jih dolžni narediti, se pravi prepoznava, indikacija, reševanje, sanacijo bodo druge službe prevzele, če bodo potrebno. Teda vse tiste postopke smo izvedli, zdaj čakamo še druge službe, s katerimi se bomo povezali, da najdemo skupen cilj, kako postopati naprej. Kaj pa je bil pravzaprav vaš prvi ukrep torej gasilca? Naš postopek prvo zajema prepoznavo neke snovi, se pravi neko hitro analizo smo naredili, ki je daleč od tiste laboratorijske, ampak neka indikacija nam pove, kako postopamo naprej. Potem smo zadevo izolirali, se pravi morebiten iztok, ki je zdaj trenutno v igri, ki bi lahko povzročal morebitno onesnaženje, smo zatesnili, tako preprečili v bistvu nadaljevanje te snovi do znanih rezultatov. Območje pregledali, to je pomembno, ker smo ugotovili, da zadeva se je verjetno razširila še na druge konce. No. Prvotno je bilo ugotovljeno oziroma planirano, da je to razdalja 600 metrov, zdaj smo ugotovili, da je ta zadeva še enkrat daljša. Tako da obvestili smo vse potrebne službe, se pravi ribiče, ribiško družino Ormož, inšpekcijski organ občine, komunalno podjetje Ormož, ker smo domnevali, da zadeva teče v samo čistilno napravo, ter VGP, ki je odgovorna za tako oziroma načrtovana na podlagi načrta za take zadeve. No, sedaj ste že nekaj časa tukaj na tem območju. Kaj boste še počeli, kako boste še zavarovali vse skupaj? Dejansko naša naloga se počasi zaključuje, pa vendar ne. Pri sanaciji gasilci v bistvu sodelujemo, ni naša naloga. Čakamo zdaj ukrepe podjetja VGP pa ostalih služb. Zadevo smo dokumentirali, vzorce smo v bistvu interne za sebe tudi vzeli, tako da bodo poslani tudi na analizo. Vse ostalo pa do druge službe, ki so dejansko za to namenjene, ugotavljale še naprej. No, v bioplinarni so sicer neuradno povedali, da gre za meteorne vode, se vam tudi zdi tako, gasilcem? Težko je zdaj povedati, dokler nimamo dejansko relevantnih rezultatov, vse ostalo so lahko domneve. Ne bi bilo fair, da govorimo takrat, ko bodo znane analize, pa bomo se lahko pogovarjali, o kakšne zadeve gre. Ne gre za prvo iztekanje oziroma izliv odpadnih voda iz objektov bioplinarne, so na občini Ormož zapisali v obvestilu za javnost, saj na to problematiko občinske inšpekcije opozarjajo že vse od septembra 2024, ter dodajajo, da se okrog objektov bioplinarne v naravo izlivajo odpadne vode, ki onesnažujejo kmetijska, gozdna in cestna zemljišča v okolici. Najverjetneje skozi nesanirane razpoke v silosu in neurejenega sistema odvodnjavanja izcednih voda ter neposrednim izpustom odpadnih voda na južno in zahodno stran objektov bioplinarne. Te odpadne vode pa tudi zelo smrdijo, izgledajo mastno in na njih se nabira mezdra, kar poleg neznosnega smradu, ki ga običajno povzroča bioplinarna, predstavlja le dodatno nelagodje za prebivalce v okolici, a tudi celega mesta Ormož.
Dve leti že opozarjamo, nič se ne zgodi, žal. Na vse možne inšpektorate pošiljamo, posredujemo naprej informacije, prijave občank, občanov, vidite tudi vse, kar se danes dogaja. Žal pa moram povedati, da pravilnega odziva tukaj nismo dobili, pristop absolutno, vsaj iz mojih oči, ne zadošča vsem tem ukrepom, kar bi se morali tu zgoditi. Tudi vsi ukrepi, kateri so bili določeni, se pravi od nadgradnje čistilne naprave do tudi ureditev fekalnih voda, ne vem, skozi zid tečejo določene snovi, opozarjamo na zadnjo nivo, bi rekel, na južni strani same bioplinarne so neki setki, so neke usedline na sami nivskih površinah. Vse to smo preposlali, vse to pošiljamo, opozarjamo, bi rekel, terensko, da ne govorimo o smradu, ki se pojavlja ne samo v neposrednji okolici bioplinarne, ampak tudi kompletno mesto Ormož, Loperšice, vse proti Humu, vse nam že smrdi, ampak evo, srečevati se moramo tu. Naše inšpekcijske službe odreagirajo, tudi posredujejo še enkrat naprej vsem inšpektoratom. Jaz samo verjamem in upam, da se bo ta zadeva enkrat končala, da bodo začeli zadevo obravnavati tako, kot se mora. Konec koncev vsa dokumentacija, kaj smo tudi mi kot občina Ormož pripravili, da smo res zbrali vse informacije, kar je možno okrog same bioplinarne, smo storili, naprej predali, zdaj pa bodo žal, oziroma ne žal, mogli bodo odreagirati nekateri, ki so za to zadolženi. Jaz upam, da bodo inšpektorati, ki so pristojni za takšne zadeve, odreagirali in primerno tudi sankcionirali. Obstaja kakšen zakon, pravilnik, depeša, ali kakorkoli, da se ta bioplinarna zapre? Ja, dano imajo okoljevarstveno dovoljenje, zdaj tam v tistem okoljevarstvenem dovoljenju je zapisano vse, kar lahko, se pravi po domače povedano, kurijo v te bioplinarne. Moram reči, da je to zelo širok nabor, ampak absolutno pa se ne smejo takšne zadeve dogajati, kot se sedaj dogaja. Da vidimo črne snovi, sploh upam, da bodo analize, oziroma ne upam, ne za okolje, ampak naj se pokaže analiza, da vidimo, kaj sploh prihaja iz bioplinarne. Potem pa so še druge zadeve, informacije okrog vhodnih surovin, informacije okrog tudi konec koncev izhodnih surovin. Vemo, ko se je praznila, se pravi, zadnji bazen, ko se je čistilna naprava nadgrajevala, smo na to opozarjali, veliko količin raznih snovi je šlo na bližnje nive. Kaj je bilo v teh snoveh, ki so se prepeljale na te nive, lahko samo ugotavljamo. Opozarjali smo, upam, da so se analize napravile in upam, da so bile snovi, bi rekel, primerne, ki so se izvažale, da so bile primerne, da se odlagajo na nivske površine. Tako da tu se veliko okrog tega dogaja, veliko se govori, ampak na koncu bo potrebno potegniti črto in seveda stvar
odreagirati, pa kar je najbolj ključno tudi primerno ukrepati. No, mimo grede še eno vprašanje. Torej, načrto je, da se komunalno uredi tudi južni del za bioplinarne. Bo to potem sploh lahko prišlo v poštev, glede na vse težave, kar jih imamo z bioplinarno? Ja, res je, se čudno sliši, ne? Ampak je pa to območje vse tretirano po naših prostorskih aktih kot industrijska gradnja. Konec koncev to nam je tisto, kam se lahko z industrijo širimo. Res pa je, da imamo, da ne rečem kaj, sredi obrtne cone, sredi Ormoža zadevo, s katero se ukvarjamo, ko bi se mogli razvijati, ko bi mogli se pogovarjati, zdaj stojimo v sami industrijski coni o prijetnih zadevah, okrog širitvah razvoja gospodarstva v naši občini se pogovarjamo že 2 leti ali pa še malo dlje okrog te bioplinarne intenzivno. Vem pa, da se že pogovarjam, rekel, moj drugi mandat okrog tega, kaj se tukaj dogaja. Tako da še enkrat verjamem, da so prijetnejše teme, o katerih bi lahko debatirali, pa upam, da takšne zadeve, ker moram reči, da je sedaj to bilo prvič prijavljeno na 112, koliko imam jaz vse podatek, se pravi, kar se dogaja na račun bioplinarne, da se ti izsledki nekako pojavili. Konec koncev opozorjeni, če se spomnite, smo bili na te črne, bi rekel, iztok, se pravi v nižjem delu, proti Pušenskemu potoku, smo to tudi zadevo obravnavali, so spodaj vzorce vzeli, ker je bila bojazen, da bi to prišlo od naše čistilne naprave Ormož. Sedaj smo ugotovili, da se pravi čistilna naprava Ormož ni krivo, kajti spodnji del, bi rekel, tam tistega iztoka je čiste, vidimo pa, odkot je izvir teh snovi, pa celo po podatkih, ki so me presenetili, ko smo prišli na teren, da bi naj bilo vzdolž celo 2 km vidna ta snov, to pa je, gledajte, za okolje zelo, zelo zaskrbljujoče. Kaj pričakujete sedaj? Jaz pričakujem, da bodo pristojne službe čim prej prišle, vzorci so dozeti, vzorci se še ne odvzamejo, naj se najde, kaj se mora, pa da se primerno odreagira. Pa bom rekel čisto odkrito tak, ne z nekimi pošaljnimi finančnimi kaznimi, ampak če se škoduje okolju, če se škoduje, bi rekel, konec koncev razvoju, ljudem, ki tukaj živijo, je pravilno, da se sankcionira, kot se mora. Tudi če mora priti do zaprte bioplinarne, naj tudi pride. Si najbrž želite po vsem tem že? Glejte, res bilo je veliko pogovorov, veliko dogovorov, tudi da ne govorimo o ljudje, ki so bili zadolženi za delovanje bioplinarne, imamo tudi podatke, da več niso tukaj zaposleni, z lastnikom se težko pogovarjate, tako da vedno poslušamo neke obljube, vemo, da so se formirale že iniciative, sestanke smo imeli, v sejni sobi smo si korake, točke pisali, smo si točno datumsko tudi pisali, kdaj mora kaj biti napravljeno. Prosili smo predstavnike bioplinarne, da nam poročajo okrog samih investicij, ampak nikoli se to ni sledilo. Tem časovnicam, na to smo opozarjali naprej pristojne službe in tu se vrtimo v nekem začaranem krogu, ko ne napravimo dobesedno v koncu nič, ljudje pa mislijo, da občina Ormož, župan, ne napravimo na tem nivoju čisto nič. Napravili smo danes vse, kar je v naši moči, prijavili na 112, predali dokumentacijo, kajti naša inšpekcijska služba občinska ni pristojna za te zadeve, je predala vsem pristojnim inšpekcijam, ki morajo za to poskrbeti in upajmo sedaj, da bodo vsi ti odreagirali. Vidimo pa, se to ni edini primer za Ormoža, vidimo, kaj se pojavlja, ne dolgo ali pa leto dni nazaj smo se pogovarjali v občini Hoče o katastrofi. Vemo, da je problematične, bi rekel, odvoz ali pa, bi rekel, odlaganje, se pravi, samih odpadkov, kar se tiče kanalizacijskih sistemov, tako da država bo na tem področju nekaj morala urediti, kajti upam vsaj, da podatki vsi niso res, vse, kar dobimo za strani občanov, kaj bi se naj vse v to bioplinarno vozilo. Res upam in trdno upam kot župan občine Ormož, da temu ni tako. Pa še to, potem pozivam, da naj to pristojne službe res ugotovijo, kajti to je res zaskrbljujoče, da bi mi od določenih celo podjetij, ki se ukvarjajo z odvozom, se pravi določenih gošč ali pa zbiranjem določenih vzdrževanj, kar se tiče kanalizacijskih sistemov, da bi določena snov naj pristala tudi v naši bioplinarni, ker bi se naj kurila. To so vsaj moje domneve, ne moram tega fiksno trditi, upam pa vsaj, da res temu ni tako.
Še isti dan pozno popoldne smo strani vodstva bioplinarne v Ormožu prejeli obvestilo za javnost, kjer so med drugim sporočili, da je vodstvo podjetja Adastra, ki upravlja bioplinarno, zaradi tega dogodka izjemno zaskrbljeno in je nemudoma pričelo izvajati vse aktivnosti varnostnih protokolov za zajezitev situacije, ter da vodstvo podjetja tesno sodeluje s pristojnimi inšpekcijskimi službami ter drugimi odgovornimi institucijami, da bi natančno raziskali vzroke izlitja in zagotovili ustrezne rešitve v nadaljevanju. Grozljive podobe, ne? Pardon. Ja. Ja, dejansko to je, če se zavedamo, da je to bilo z lanskega marca, da je potem bilo v lanskem letu, bi rekel, še cirka 20 podobnih izlivov, zdaj vsi niso šli v potok, ogromno jih je šlo v okoliška polja, predvsem bi rekel tam na vzhodni in na južnem delu bioplinarne, torej stran od ceste. Ja, tako da ja, to se je kar kopičilo ponavljalo. No, kot si povedal, leta 2023 si torej opazil, da se dejansko nekaj groznega dogaja, v bistvu je to grozno, ne? Kar se tiče narave in tudi glede na to, da si po srcu okoljevarstvenik, ljubitelj narave. Kakšen je bil tvoj prvi ukrep? Kaj si recimo v tistem trenutku, ko si to v Pušinskem potoku zagledal, na kaj si morda pomislil in kako si takoj potem ukrepal? Ja, dejansko, kot sem rekel, mislim, da je bilo jeseni 23, tam novembra, decembra, ko sem to prvič opazil, mi je pač bilo sumljivo, zakaj tako penasta voda, tako dejansko smrdeča, zelo temne barve, skoraj črne. Tudi tam, ko se potok pod mostom malo zoži oziroma teče čez kamenje, se pravi, je videl tak film nekih bioloških ostankov. Mi je pač bilo čudno, ne? Ker sem pač redno tam, bi rekel enkrat, dvakrat na teden, vsaj se tam sprehajam s psom, sem začel to dokumentirati. Ne? In ko sem videl dejansko, da to, bi rekel, od trikrat, ko sem bil, sem dvakrat nekaj takega opazil, sem začel delati mape, hraniti dokumentacijo in potem sem mislil, da je bilo februarja ali marca 24 prvič to naznanje občinski inšpekciji. In kakšen je bil potem odziv oziroma korak državne inšpekcije? Dejansko takrat še nisem šel do okoljskega inšpektorata, ampak sem naznanil samo občinski inšpekciji, da pač oni preverijo stanje, pa če je primerno, da se seveda obvesti pristojna institucija naprej, torej okoljsko inšpekcijo. Takrat, koliko vem, občina ni ugotovila nekih večjih nepravilnostih. Konec koncev tudi sam nisem sumil, bioplinarno niti nisem vedel, da ta potok teče potem pod tovarno sladkorja in prije tam zunaj, ne? Tam ven na spodnji strani. Tako da je to tudi bilo nekaj, kar si moral preveriti, ne? Ja, dejansko prvi indici so kazali, ker sem imel neke informacije tudi glede takrat zagona nove čistilne naprave, da je bilo nekaj težav tudi tam z delovanjem, predvsem pri začetkih. Od takrat, koliko kažejo monitoringi, bi se zadeve naj stabilizirale, upam, da bo tako tudi naprej. Tako da sem sumil, da je verjetno tukaj narobe, sem pa vseeno v prijavo napisal, da nedelovanje čistilne naprave ali neznane tretje osebe, onesnaževanje strani neznane tretje osebe. Ker pač ne moreš trditi, da je nekaj krivo, če tega ne moreš dokazati. No in kako je potem zadeva potekala naprej? Ja, dejansko bi rekel, potem nekako v letu 24 nekih večjih ekscesov ni bilo, ravno do tega marca pa bi rekel kar ogromnega izlitja v potok. Takrat mislim, da smo imeli precej sreče, da je malo za tem izlitjem prišlo do večjih padavin, da se je to nekako, bi rekel, razvodenilo, ker dejansko je bila velika nevarnost za kak pogin rib ali pa še kaj hujšega. Tako da na srečo do tega ni prišlo, ampak ja, smo pa bili blizu. In bi rekel, takrat se je to stopnjevalo, tudi pritiskali javnost, pritiskali smo vsi na vse inšpekcijske službe. In nekako se je potem tisti prelomni trenutek zgodil, bi rekel, v juniju 25, ko je spet prišlo do iztekanja na cesto, tisti pločnik na strani industrijske cone. In ko je NLZOH, torej Nacionalni laboratorij za zdravje in hrano, vzel vzorce. In takrat so ugotovili dejansko, da so v njem težke kovine in druge biološke človeku nevarne snovi.
No, ti si seveda temeljito vse to raziskal, bi nam morda razložil, kakšne strupene na kakšen način so vse te zadeve, ne, ki so v teh iztokih bile nevarne lahko za človeka. Ja, dejansko vemo, težke kovine so že sicer odvisno od katere, ampak že v majhnih vrednostih so lahko precej nevarne. Kar pa se meni zdelo ves čas najbolj sporno je, kako je možno, da so v teh bioloških odpadkih, glede na inšpekcijske odločbe okoljske inšpekcije, pa tudi Ministrstva za okolje, je bilo nedvoumno ugotovljeno, da gre za zeleni odrez, torej za, bi rekel, biološke odpadke s parkov, z vrtov, torej to, kar ostane od košnje, pa biološki kuhinjski odpadki, torej to sta dve kategoriji, ki so glede na dokumentacijo ti odpadki zajemali, ki so tam, kako so ti odpadki polni težkih kovin, to je bil prvi rdeči alarm, kako lahko pride do tega. In takrat smo takoj videli, da so vsi sumi, da tu nekaj hudo smrdi. No, vedeli smo, da smrdi, ampak tudi, bi rekel... Konkretno, ne? Ja, tudi metaforično, ne? In tu smo dobili neko potrditev, da zadeve ne štimajo, pa da je zgodba precej globlja, kot smo mislili. No, in da to ni biomasa, kot je bilo povedano, ne, in biološki odpadki najbrž, ne? Tako, saj to je tisto, kar je mene najbolj skrbi. Zato sem tudi recimo letos februarja napisal še eno prijavo na okoljsko inšpekcijo, zdaj cirka 3 mesece kasneje. Še nisem dobil nobenih odgovorov, govorijo samo, da so postopki v teku. Kar je meni najbolj sporno je, da je inšpekcija, torej okoljska inšpekcija ugotovila, že predtem, leta 2024 so izdali odločbo, ko je takrat še bilo samo 1000 kubikov teh odpadkov na deponiji, da morajo te odpadke odstraniti, ne samo, da jih niso odstranili, pripeljali so še cirka 5000 zraven, zdaj bi naj bilo po nekih ocenah, spet to so ocene inšpekcije, okrog 6000 kubičnih metrov teh odpadkov. In tudi sama inšpekcija je ugotovila, da glede na okoljevarstveno dovoljenje in tehnološke procese teh odpadkov tam ne smejo skladiščiti na odprti deponiji. Ugotovili so tudi, da ta deponija pušča, zaradi tega tudi vsi ti izlivi v okolje na to stran bioplinarne, drugi so še verjetno posledica kakšnih drugih problemov. In ti odpadki so več kot očitno verjetno bili uporabljeni v procesu pridobivanja bioplina. In zdaj, kar je sporno, če zajemajo težke kovine, je to vse ostalo v digestatu. Ta digestat pa je potem potoval nekam naprej. Ogromno se ga je razvozilo na okoliška polja. In če so dejansko pristojne službe vse to ugotovile, in to je vse v njihovih uradnih inšpekcijskih zapisnikih, mi ni jasno, zakaj niso bili sproženi takoj postopki, da se preverja, kam so ti odpadki šli, oziroma ta digestat, ter da se tudi vzorčijo ta polja. Ker konec koncev severovzhodna Slovenija ima eno izmed bolj obremenjenih podtalnic z nitrati, tudi z drugimi človeku nevarnimi snovmi. Voda je, glede na analize Arsoja, posebej v Pomurju in Podravju, med bolj oporečnimi. In vsak tak, bi rekel, incident bi moral sprožiti res rdeče alarme na vseh nivojih. Konec aprila ste imeli v Unterhundu nekako, verjetno tudi na tvojo iniciativo, ne? Kdo je pravzaprav organiziral okroglo mizo na temo bioplinarne? Dejansko sam sem se povezal, bi rekel, kakega pol leta predtem z Andrejo Slameršak. Ona je, bi rekel, ena vodilnih okoljevarstvenic v Sloveniji, tako bi rekel, zelo neodvisna, pa bi rekel, respektabilna oseba, ki se drži nekih načel. Je predsednica Društva za preučevanje rib Slovenije. Tako da je aktivna tudi na tem področju, predvsem pri varovanju voda. Znanja ima ogromno, predvsem pa mi je ogromno pomagala tudi z napotki, kako pristopiti do inštitucij, kako se obrniti, na koga se obrniti, na kak način izvajati čim večji pritisk. In ker se je to nekako vse zaokroževalo, smo se potem tudi dogovorili, da smo naredili neko okroglo mizo, oziroma bolj, bi rekel, vodeni pogovor, da se malo vse skupaj osvetli javnosti. In kakšni so bili odmevi, reakcije vseh tistih prisotnih? Se torej strinjajo z vašimi ugotovitvami, s tvojimi in seveda tvojih sodelavcev? Jaz bom rekel, da mi je zelo, zelo všeč oziroma pohvalno, da ne samo ljudje, ki so bili na okrogli mizi, tudi tisti, ki so si je kasneje ogledali, da zelo cenijo to delo, da ogromno ljudi se zaveda problematike te, da se trudijo oziroma verjamejo, da moramo skupaj stopiti, da takšne stvari ustavimo. Tako da bi rekel, da je ozaveščenost lokalnih ljudi na nekem visokem nivoju.
in tako mora biti. Ne. Pač naravo smo že precej uničili, tudi na okrogli mizi je kolega Nino dobro rekel, ne, narava ni naša, mi smo si samo sposodili od tistih, ki pridejo za nami. Ne. Mislim, da je to neko načelo, ki se ga moramo zavedati pa držati. No, pravzaprav je okrogla miza bila tudi očitek tem pristojnim inštitucijam v državi, ne, ki niso ravno tako aktivne, kot bi si vsi skupaj državljani začeli oziroma želeli. Kaj misliš, zakaj je to tako? Kakšen je vzrok? Zdaj zelo veliko je, bi rekel, drobljenih pristojnosti. Kot sem že omenil na začetku, recimo tudi sama normativna praznina, torej ni podlage v zakonu glede onesnaževanja s smradom. To bi rekel, da je veliki problem precej na različnih področjih, ne. Konec koncev se lahko to dotakne tudi recimo čistilne naprave Sorinci, ker vemo, da so pač tožbe glede tega. Dejansko je ogromno problemov v Sloveniji, ampak ker nimamo tega, bi rekel, zakonsko urejenega, se potem sodišča morajo sklicevati na neke zakonodaje, recimo Avstrije, Nemčije, Nizozemske, ki imajo to, bi rekel, vzorno urejeno, ampak kako dolgo tega ne bomo uredili, bomo zelo težko dejansko rekli, ja, zdaj pa ste res presegli. Ne? Ker če ni mejne vrednosti, potem lahko vsak reče, ja, to je subjektivno, če ti smrdi ali ne. No, kako imajo to v drugih, torej recimo naprednejših evropskih državah urejeno? Verjetno so bioplinarne tudi obstajajo. Ja, gre dejansko za neko, bi rekel, kombinacijo merjenja, kako močen je ta smrad oziroma koliko delcev je in tudi časovno, koliko časa se to obremenjuje. Torej, če so to kratki intervali, se tretira drugače, kot če je to na dolgi rok. Tako da ja, bi rekel, zelo odvisno od države do države, ampak ja, prvi korak je, da ravno to mi nekako prilagodimo svoji zakonodaji, pa dejansko, da konec koncev zraven tega tudi inšpekcijske službe ne bodo le brezzobi tigri, ne? Ker ko govorimo o okoljskih problemih, je več primerov, recimo tudi kompostarna Ceršak, en objekt sredi Mure, ker mislim, da je prek 30 ali 40 inšpekcijskih odločb, ki pač jih upravitelj kompostarne ne upošteva, pa se ne zgodi nič. Ne? In pri nas je zelo težko, da pride do tega, kar je recimo nam tu v Ormožu uspelo, da se okoljevarstveno dovoljenje odzame. Tudi sama periodika podeljevanja okoljevarstvenih dovoljenj, pa to se mi zdi problematična. Tu smo tudi lani dobili z Evropske komisije 2 različni mnenji, da imamo tu kar precej stvari kot država za postoriti. In to so ene stvari, ki se nekako nadgrajujejo in potem pride dejansko do neefektivnosti, pa konec koncev nikoli nihče ne odgovarja za svoje, bi rekel, nedelo. Ne? To je tisto, kar je najhuje. Jaz pa tudi, ko smo govorili na okrogli mizi, ne poznam primera, tudi Andreja Slamerša kot okoljevarstvenik ne pozna primera, da bi zaradi opustitve dela kakva uradna oseba na inšpektoratu kjerkoli, kadarkoli odgovarjala. Ne samo disciplinsko, kaj šele kazensko ali pa finančno. No, bioplinarna je torej 15. januarja dejansko prejela odločbo Ministrstva za okolje, s katero je bilo torej podjetju Adastra. To bova seveda potem še malo več povedala, oziroma boš povedal, torej, da je bilo bioplinarni odvzeto okoljevarstveno dovoljenje. Vseeno pa se je torej doseglo to, ne, kar smo si, oziroma ste si želeli aktivisti. Ja, to je, bi rekel, prvi korak, zelo pomemben korak, bi rekel, velika zmaga, ni pa še to konec vojne, ker so se, bi rekel, mislim, da je bilo zadnji dan roka, v začetku marca so se na odvzem okoljevarstvenega dovoljenja pritožili. Hkrati so zaprosili za začasni odlog izvajanja odvzema okoljevarstvenega, to je sedaj postopek tožba na upravnem sodišču, ki je trenutno v teku, po mojih informacijah se še ni začela. Tako da zaenkrat oni ne smejo obratovati, bo pa zdaj vse odvisno od postopkov upravnega sodišča. Možno je, da bodo začasno odobrili njihovi vlogi, da bodo pač začasno lahko obratovali. Pa konec koncev je vprašljivo tudi, kaj bo z samim končnim odvzemom, če bo pravnomočen ali ne. Torej je stvar še v zraku, bi rekel. So pa recimo z začetkom aprila tudi ena stvar, ki se je dodatno zgodila, šli v stečaj. Torej Adastra Energija, upravitelj bioplinarne in nosilec okoljevarstvenega dovoljenja je šla v stečaj. Postopek pa vseeno zaradi tega se ne prekine, zdaj bo verjetno stečajni upravitelj nadaljeval, ker je dejansko to edina vrednost, ki jo samo podjetje ima, ker nepremičnina je bila že predtem prenesena. In tu smo tudi, sem sam vložil pobudo, mislim, da je bilo januarja na občino, takoj po odvzemu okoljevarstvenega, da takoj spremenimo odloke prostorskih aktov,
da preprečimo, vkoliko pride do pravnomočnosti tega odzema, da se taka zgodba ne more ponoviti. Torej, občina ima vzvode, da z spremembami odlokov, brez da omejuje druge gospodarske subjekte v industrijski coni, torej omeji od surovin do samih procesov, ki se lahko točno definirajo, kateri niso dovoljeni, preprečimo, da bi recimo nekdo bioplinarno vzel v najem, jo odkupil, pa potem znova vložil vloge za novo okoljevarstveno dovoljenje in za obratovanje, pač preprosto bi tako prekinili to. No, kaj to pomeni, da je šlo podjetje Adastra Energija v stečaj? Ja, dejansko, da sem to napovedoval, bi rekel, že od začetka leta, ko sem začel malo bolj pregledovati njihove bilance, torej vse, kaj je javno dostopno na iPesu, pa Biziju in teh portalih. In takrat sem videl, da dejansko oni vsako leto od leta 2019 delajo cirka 500 000 evrov čistega minusa. In do konc leta 2024 je bilo akumuliranih 2,6 milijona evrov čistih izgub. Podjetje pa nima praktično nobenega premoženja, ker so leta 2020-2021 so prenesli nepremičnino, ki je bila do takrat last, mislim, da bi predtem Zetek podjetje, ki je bila nosilka in okoljevarstvenega dovoljenja in samih nepremičnin bioplinarne, so prenesli na povezano družbo Adastra Nepremičnine, ki je registrirano na istem naslovu, prav tako v lasti iste osebe. V stečaju pa je po mojih informacijah torej samo ta nosilka okoljevarstvenega dovoljenja, premoženje pa se je že predtem, bi rekel, skrilo. Ti je znana zgodovina torej te bioplinarne, kot vemo, je torej bioplinarno zgradil Robert Šjanec, ne? Oziroma njegovo podjetje. Kdaj je prišlo potem do zamenjave lastnika in tako dalje? Ja, to je bilo več zgodb, tudi v tistem, ko se je to vse, bi rekel, začelo, mislim, da je bilo 2008-2009 s pripravo same dokumentacije. Vem, da so tudi bile civilne iniciative, pa tudi borbe proti temu, da do tega prije. Takrat se je nekako to obšlo, bioplinarna se je postavila. Je pa to bil, bi rekel, nek projekt parih, bi rekel, gospodarstvenikov, zelo vplivnih oseb. Takrat mislim, da se je cirka 10-12 bioplinarn v severovzhodni Sloveniji postavljalo. Šlo je, po mojih informacijah, zelo napihnjene investicije, vse sofinancirane z evropskim denarjem pa z krediti. Že takrat bi se naj v prvi fazi, to bi rekel, malo po domače naredilo, ne? Da so se sredstva že odtujila. Tudi koliko imam informacije, same analize glede vhodnih surovin so bile narejene na zelo kratkih rokih, ne? Torej, ko je prišlo, kar vedno, kot vemo, od koruze do silaže, vse pač te stvari, cene na trgih nihajo, ne? In oni so dejansko imeli pripravljene dokumentacije na podlagi zelo, bi rekel, za njih priročnih cen. Ko pa so se te cene dvignile, pa je prišlo do problemov z samimi obratovanji. Iskali so vse druge različne surovine, kako dejansko biti še vedno rentabilni. In takrat mislim, da se je začelo glih s tem, da so se takšne in drugačne snovi, ki se ne bi smele voziti v bioplinarne, vozile. In to je tudi povzročilo onesnaženje, pa konec koncev smrad. No, kar se tiče osnovnega namena bioplinarn, verjetno, če bi to vse skupaj delovalo tako, kot je treba, ne bi bilo nič narobe, ne? Ja, dejansko to je zelo odvisno od ureditve, ne. Mi smo dovolili, da so to čisti gospodarski subjekti, ki poslujejo kot energetsko podjetje na trgu, ne. Recimo predvsem Avstrija, pa mislim, da tudi Nizozemska ima to precej drugače urejeno, po mojem mnenju precej boljše, da so bioplinarne dovoljene samo na velikih kmetijskih poslopih, torej na kmetijskih gospodarstvih, ki ima v osnovi že dovolj svoje surovine, torej če ima nekdo več 100 glav goveda ali prašičev, ne, ima že precej, bi rekel, te gnojnice, ki se lahko uporabi za pridobivanje plina, ne. Ja. Osnovne surovine ima že dovolj doma, tudi sami obrati so manjši, ne, in dejansko gre za neko, bi rekel, krožno kmetijstvo. Namesto da to izvažamo na polja oziroma se plačujejo visoki stroški reševanja te gnojnice, dejansko z nje dobimo energijo, pa kmet si pokrije po eni strani stroške električne energije, po drugi strani pa viške prodaje v omrežje, ne. Tako da bi rekel, tak sistem je precej bolj človeški, kot pa to, mi pa smo šli dejansko čistega, bi rekel, nekega zaslužkarstva, ne. V neko, mislim, širina, ne, same te bioplinarne oziroma velikost, ne. Pravzaprav problem so dejansko verjetno bile potem surovine za delo, ne. Ja, zdaj, koliko imam jaz informacije, ravno to, ne, ker so pač cene z koruzo in s tem precej nihale, so potem začeli iskati druge vzvode,
Zdaj, spet, to so neuradne informacije, vozili bi se naj vse od krvi do kadavrov, do raznih stvari, se konec koncev pri samem vonju smo točno, Ormožani lahko točno tisti, bi rekel, jedki von, ki se ti zažere skoraj v nos, ki ne more biti z nekih normalnih biomas, ne. Tudi sosedje so razlagali, da so lisice baje iz območja bioplinarne vlačile ven kadavre mrtvih živali, ne. Tako da ja, tu je bilo ogromno, bi rekel, nekih malverzacij pa čudnih praks. No, sicer, samo da se še vrneva na tisti prispevek, ki smo si ga ogledali uvodoma. Takrat, po tistem nesrečnem 25. marcu 2025, so v bioplinarni zanikali vse tiste obtožbe, ne, da vsi ti iztoki niso z njihove bioplinarne. Ja, to so rekli, ampak Ja. se je kasneje izkazalo, da to pač ne drži, ne. Da so imeli en obvod, pa dejansko, da so šli direktno, obvod, ki je šel direktno v potok. Torej so se zagovarjali na tak način, da so mogoče malo lagali, ne? Verjetno, zdaj, ali niso imeli informacije, ali so lagali, ne, tako daleč, ne vem, pač izjemno sporne izjave, v vsakem primeru, kakšen pa je bil njihov namen, pa verjetno vedo samo oni. No, kdaj pa ste jim dokazali potem vi, aktivisti, da to ni ravno neka odpadna voda ali o Mislim, da čem so gasilci kasneje pri Aha. preverjanju samih kanalizacijskih sistemov, tudi mislim, da občinska inšpektorica, da so potem dejansko ugotovili, da gre za iztoke z njihovega obrata, ne. No, višek tvojih aktivnosti v zvezi s to nesrečno, kot imenujem bioplinarno, je verjetno ovadba, ne, ki si jo podal. Torej, kdaj pa se je to zgodilo in zakaj? Dejansko ja, ko je prišlo do vseh teh izleti, pa ko sem videl, kako to inšpekcije slabo delujejo, recimo ena izmed stvari, ki me je izjemno zmotila, je bilo delovanje Nacionalnega laboratorija za zdravje in hrano, oziroma njihovega mobilnega laboratorija, ki je 3-krat prišel vzorčiti, prvič, kot smo že omenili, junija, takrat smo ugotovili, da so pač tu težke kovine in druge človeku nevarne snovi. Potem je bilo spet vzorčenje po novem izlivu konec oktobra in začetku novembra. Takrat so vzorce vzeli, jih analizirali, niso pa testirali, oziroma v njihovih ugotovitvah ni nobene omembe težkih kovin, niti če so testirali, niti če niso, zakaj ne. To so vse vprašanja, ki se mi naslovi na njih direktno, jih nisem dobil odgovorov. Potem pa je prišlo še do izlivov letošnjega februarja. Takrat je spet bil aktiviran mobilni laboratorij NLZOH-ja, prišli so na teren, vzeli so vzorcev pa sploh niso testirali. In kar je najhuje, oni so junija pri prvem izlivu, ko so dokazali težke kovine, v mnenje sami dali priporočilo, da bi se trebalo situacijo nadzirati, še bolj temeljito vzorčiti pa spremljati. In kako oni potem od svojih lastnih ugotovitev, svojih lastnih napotitev, potem dejansko omejujejo in praktično v februaru sploh ne analizirajo vzorcev, mi ni jasno, ne? Ker tudi pri težkih kovinah ne govorimo o nečem, ki se izpere, ampak ostane v zemlji in se akumulira, torej se vrednosti večajo. Torej, to ne more izginiti samo od sebe, to se mora sanirati. Ne? No in zakaj misliš, da so skrivali torej te rezultate oziroma niso opravili analiz, kakšno je ozadje? To vedo samo oni. Zakaj, mi ni jasno. Vem, odkar se pečam s to zgodbo, vse informacije, ki sem jih dobil, da so izjemno močni, bi rekel, lobiji v ozadju. Če so to povezave z njimi, ne vem. Je pa res, da je ogromno pritiskov na različne institucije, da ne delujejo, kot bi morali. Ne. In vzrok temu, da ne delujejo, kot bi ravno ta neka ozadja? Pravim, tega ne vem. Ne. Meni je pač izredno sporno, tudi s komkori sem govoril za stroke, ni jasno, zakaj ti vzorčiš, veš, da gre za onesnaževanje, pa potem delno vzorčiš, potem sploh ne vzorčiš. Pač jaz tega logično ne razumem. Ne. Oni so rekli v smislu, da tako se že ve, zakaj se gre, ampak ne gre se za to. Gre se za stopnjevanje pritiska, gre se za to, da točno vemo, kaj se dogaja, da vemo vrednosti, da vemo, kakšen je obseg same okoljske škode. No in kaj je bila vsebina, natančna vsebina tvoje ovadbe? Kaj si vse izpostavil, recimo? Zdaj, prva stvar, ki sem jo že omenil, je sam tok, vhodni in izhodni toki odpadkov. Torej, tu bi spet rekel, čisto vse, kar sem pisal, vse, kar govorim danes, vse, kar sem dal v ovadbo, temelji na uradnih ugotovitvah NLZOH-ja, IRSO-ja, torej okoljske inšpekcije, Ministrstva za okolje in uradnih bilanc, ki jih lahko vsak od nas najde na spletu.
In prva stvar, ki sem jo že omenil, je torej ti vhodni toki odpadkov, ki so se vozili v bioplinarno. Nihče se pač ni vprašal sam po sebi, kako je možno, da ti odpadki, kot sem že omenil, v sebi nosijo težke kovine, potem problematično, kam so bili odpeljani, ne. Koliko mi je bilo znano do vložitve moje ovadbe, pa kasneje še prijave na okoljsko inšpekcijo, se to sploh ni preverjalo, ne. Potem, ko sem raziskoval dalje, videl finančne izkaze, ne, mi je bilo jasno, firma se je izčrpavala z leta v leto, premoženje je bilo preneseno na drugo firmo, ki je v lasti istega človeka, registrirano na istem naslovu, namesto Adastra Energije se pač imenuje Adastra Nepremičnine, ne. Z poslovnih izkazov pa ni razvidno, da bi to podjetje Adastra Energija, torej, ki obratuje z bioplinarno, prejelo kakšenkoli kompenzacijo za prenos nepremičnine, ne. Nepremičnina se je prenesla, pod kakšnimi pogoji pa nihče ne ve. Samih bilanc ni razvidno, da bi bil kakšenkoli večji priliv na podjetje, ne. In kot sem rekel, vsako leto se je delalo cirka 500 000 evrov minusa. Dodatno niso imeli nobenih rezervacij, torej za saniranje okoljske škode, kar je prav tako en rdeči alarm. Zato sem vse te ugotovitve pač začel beležiti, pisati. Ko sem pisal ovadbo, sem začel z nekimi 5-6 strani, sem že bil pred tem, da jo pošljem. Bolj, ko sem raziskoval, sem našel še med temi istimi Angleži več povezav, ki grejo dejansko v Anglijo. Recimo ta Webster, ki je lastnik vseh teh 3 podjetij, oziroma 4 podjetij, ki so na opekarniški registrirana, to so Adastra Energija, torej upravitelj, Adastra Nepremičnine kot lastnik nepremičnine, Adastra Holding je še eno podjetje ustanovljeno in Adastra Investicije. Torej, tu so 4 podjetja, kak je ta denarni krog krožil, kaj se je tu dogajalo, to so stvari, ki jih policija mora preiskati. Jaz pravim, da so sumi, te sume sem naznanil. Kar pa je zanimivo, recimo, ko sem preverjal tudi recimo tega Webstra, lastnika, sem ugotovil, da ima cirka 50 ali 60 podjetij odprtih v Veliki Britaniji, vse na istem naslovu. Zanimiva pa je bila koincidencija z enim podjetjem, Altair, ki je bilo tudi predtem vpeto v neke bioplinske posle v Sloveniji, ko so se posojila pojavila v podjetju Adastra Nepremičnine, so se na drugi strani v Angliji istočasno pojavile na tem podjetju terjatve. Torej, moj sum je, da se je ta denar prvo zaslužek od električne energije z Adastra Energije prenesel na Adastra Investicije, verjetno v obliki na Adastra Nepremičnine, verjetno v obliki najema prostorov, potem pa naprej v Anglijo, kar je logično, ker recimo City v Londonu ima zelo specifična pravila, kar se tiče pravnih oseb, zelo težko je zvesti, kam točno je potem denar šel naprej. Mislim, da je tudi eden izmed razlogov, ker jaz verjamem, da se ta denar tako ali drugače kasneje vrne v Slovenijo. To pomeni, lastnik je iz Anglije, Anglež. Ja, lastnik je... Firma, torej, krovna firma je v Angliji, torej registrirana. Ja, oziroma ni krovna firma, to niso povezana podjetja, povezana so samo s tem, da je lastnik ista oseba, ne. Tako da ja, dejansko gre za povezano podjetje, ni pa, bi rekel, del te zgodbe, ne. In zdaj indici, sumi v bilancah so, je pa zdaj delo forenzične policije pa vseh, da to preverijo, pa ali ovržejo ali dokažejo, ne. Bi lahko rekli, recimo, da nas pravzaprav to ne bi trebalo zanimati, ne, kako ta podjetja funkcionirajo, kako krožijo med seboj, ne. Nam je verjetno pomembno to, da torej ta bioplinarna ne dobi več. Ja, absolutno. Prioriteta je to, da, tako, kot smo že govorili, da se absolutno to ne ponovi, da se tudi zadeva sanira. Torej ne samo v sami okolici bioplinarne, da vemo tudi obseg, kam se ta digestat razvozil, če je potrebno, da se sanira tudi zadeve tam, ne, ker smo imeli v preteklosti v Sloveniji precej podobnih primerov, ko se je na kmetijska zemljišča izvozilo ogromno, bi rekel, škodljivih snovi. Tako da to je eden izmed glavnih stvari, bi rekel, tisti vodilna sila, ki je tudi meni bil največji cilj, konec koncev pa se pri tem nisem želel ustaviti, ker bi želel videti, da tudi nekdo odgovarja za to, ker mi smo trpeli škodo, konec koncev vemo, da eden izmed podjetnikov tam v industrijski coni je skoraj propadel zaradi tega, ker pač je naredil gostinski obrat, s katerega so se bil večkrat tam, ko so se gosti dobesedno vse stali, ko je zasmrdelo in z lokala odišli, ne.
Vem, da je še en prostor imel namen za restauracijo, dati nekemu najemniku, kdo bo v takih pogojih recimo odpiral restauracijo. Mi ni jasno, ne. Konec koncev tudi ni fair do samih stanovalcev, vse okrog celega Ormoža, bi rekel, ne. Pušencev, konec koncev do vseh podjetnikov, ki, bi rekel, svoje prigarana sredstva investira v našo cono, potem pa so morali delovati v takih razmerah, ne. No, preden te vprašam o tvojih pričakovanjih, epiloga vsega tega, ne, pa vseeno še me zanima, torej, kako torej sploh bi naj delovala ta bioplinarna, da torej ne bi smrdelo, da ne bi bilo vpliva nekega na okolje, ne? Pa še to, kdo je dal dovoljenje, da so se torej ti odpadki z bioplinarne vozili na polja? Zdaj ne vem točnih postopkov, ne vem, kdo je tisti, ki daje, oziroma dovoljenje dejansko to je stvar med upraviteljem pa samimi kmeti, ne. Torej, so morali dovoliti to? Ja, dejansko se gre za to, njim je v interesu, da ta digestat pač, da se ga rešijo, kmetom je v interesu, če je seveda to digestat kvaliteten, ne, da sistem pognoji, ne. Logično, ne. En dobi gnojilo, drugi se reši odpadka, s katerim si nima več kaj začeti, ker ga je, bi rekel, energetično izčrpal, ne, hranljive snovi pa so še ostale. Je pa dejansko glede na zakonodajo, morajo obstajati, to sem tudi zaprosil okoljsko inšpekcijo, odgovora še nisem prejel, zdaj mislim, da je tudi več kot 2 meseca za čisto dokumentacijo glede na ZDIS, torej zakon o dostopa informacij javnega značaja, da mi pošljajo vse vhodne tokove, ker morajo obstajati dejansko naročilnica oziroma dokument za čisto vsaki tovornjak, ki je prišel v bioplinarno in konec koncev evidenca za čisto vsaki tovornjak oziroma traktor, ki je odpeljal iz bioplinarne. To po zakonu bioplinarna mora voditi. In misliš, da imajo? Morali bi imeti, če ne pa spet No, izvoli. Ja, morali bi imeti, če ne pa še eno vprašanje, kaj so potem počele vsa ta leta inšpekcije, ne. So kmetje morda opozarjali na kakšne torej, posebnosti na svojih zemljiščih, na svojih poljih, kakšno posebno škodo? Ne, o tem nimam nobenih informacij, konec koncev mislim, da bi se težko, če bi te težke kovine bile, upam seveda, da niso, bile odpeljane na polje, da bi se težko videlo, ne. Še vedno je tu ogromno bioloških snovi, ki bi pomagale pri rasti, mogoče pa bi prišlo do kontaminacije samih izdelkov, ne. Torej, rastlin, ne? Pridelkov, ja, tako. No, to sedaj se še ne ve, lahko pa se bo še kaj to Jaz upam, da izcimilo, temu ne, ni v bilo teh tako, letih. da so ti odpadki bili samo tu parkirani, da niso šli na nadaljnjo predelavo, ampak kot pravim, to je stvar, ki je zelo pomembno, da se preveri, ne. No, en posnetek imamo, kako se skupaj tam v bioplinarni sedaj izgleda, ne? Lahko to pokomentiraš? Ja, bi rekel, da je, kot vemo, zapuščeno vse skupaj. Dejansko, ko sem danes gledal spet neke nove posnetke, tam v sredini te deponije je prav eno jezero črne vode, ne. Gnojišnice. Dobesedno, ne. In zdaj vemo, glede na inšpekcijske odločbe, da sama ta deponija ne tesni, da so imeli več odločb, da morajo to zatesniti, pa tega niso naredili, tako da z vsakim dežjem, bi rekel, se to spira v okolje in okolico in ja, to je zelo problematično, ne. No in za konec še, kakšna so tvoja pričakovanja, glede na to, da si dejansko ekspert v tej smeri, da si raziskoval, da imaš veliko znanja? Jaz bi rekel, nisem ekspert, bi rekel, sem nek laik, ki se, bi rekel, relativno hitro uči, sem pa vem obrniti na osebe, ki so eksperti, ki so mi znali svetovati tako pri bilancah, kot konec koncev pri samih okoljskih vprašanjih in potem nekako ustvarjati svoje mnenje, pa iskati, rovariti naprej. Bi pa rekel, da nekih pričakovanj nimam. Jaz sem skeptik, glede na to, da sem že pri večjih podobnih zadevah sodeloval, ne. Ne verjamem v delo naših institucij, me ne bi čudilo, če bi na koncu odvzem okoljevarstvenega na upravnem sodišču padel zaradi kakšne postopkovne napake inšpekcije ali pa kaj takega. Tako da verjel bom, ko bo zadeva pravnomočna, pa upam, da bo sodišče potrdilo ta odvzem. Dokler pa do njega pride, pa bom rekel, da nimam nekih pričakovanj. No, recimo, da se bo pozitivno izteklo, kaj bi torej bila dokončna rešitev?
Ja, za nas kot vse. sem že omenil, takoj spremeniti okoljske akte, torej planske akte občine, da nove zgodbe take ne moremo dovoliti, ne, da pač nihče ne more zaprositi za novo okoljevarstveno dovoljenje na tem območju in s tem, da smo se rešili, bi rekel, ene zelo velike nadloge. Ne. To pomeni, podere se bioplinarna. Tako. In kdo bo recimo torej moral napraviti to sanacijo oziroma kdo bi torej to najkončno podrl? Ja, Ker parcela pa je, ne? Parcela je, ampak ker je podjetje, kot smo rekli, finančno popolnoma izčrpano, po mojih ocenah ima zdaj cirka 3 milijone minusov, premoženja uradno nekega ni, nepremičnina ni njihova oziroma je povezane, ne. Zdaj pa vse odvisno tudi od stečajnega postopka. Po mojem mnenju stečajni upravitelj bi moral izpodbijati kar nekaj pravnih poslov, če vsi ti indici držijo, potem pa odvisno vse od tega, ne. In če bo tu prišlo do dovolj sredstev, kar močno dvomim, ne, da se sanira v sklopu stečajnega postopka, drugače pa verjamem, da kot je pri večini teh takšnih zadev, podobnih zadev, bo pač to padlo na breme ali lokalne skupnosti, torej občine ali države, torej na plečah davkoplačevalcev. Hvala lepa, Matej, za vse, kar si nam danes povedal, razložil, pojasnil. Želimo ti torej še uspešno delo naprej, kar se tega tiče, da se torej pride vse skupaj do konca, ne, da se zaključi, s upanjem seveda, da bo konec pozitiven za vse nas, ne. Predvsem tega smrada se zelo bojimo, ne. Ja, hvala za konec koncev samo vabilo, za to debato. Mislim, da je pomembno, da se lokalna skupnost zaveda širine problematike, ker samo tako se potem tudi pritisk lahko ustvarja na pristojne institucije in verjamem, da bomo pri tem dokončno uspešni. Hvala za obisk. Hvala za vabilo. Tako, spoštovane gledalke in gledalci, Matej Hebar je bil danes z nami. Verjamem, da smo slišali veliko zanimivega, kar se tiče bioplinarne, s upanjem seveda, da bo za vse nas dober konec. Hvala za pozornost in srečno.